Pozdravljeni! S to kratko predstavitvijo študijskega programa vam želimo pomagati, da bo vaša izbira študija čim lažja. Na GEA College izvajamo različne višješolske programe. Študij gostinstvo in turizem je dvoletni strokovni program, kjer se boste naučili predvsem, kako uspešno poslovati v teh dveh izjemno perspektivnih panogah, gostinstvu in turizmu. Organizacija dela, vodenje ekip ter seveda strokovno znanje z področja gostinstva in turizma so tisto, kar ponuja ta študij. Študij gostinstvo in turizem je pravi študij za vas, če iščete znanje o vodenju posla v turizmu in gostinstvu ter znanje o poslovanju, organizaciji dela ter dogodkov, ekonomiji, trženju, gastronomiji ter znanje jezikov in mnoga druga. Vsekakor bo vaša odločitev za izbor tega študija pravilna, če ste avanturist, gurman in uživate v potovanjih in kulinariki, ter si želite ustvariti kariero v rastoči panogi. Če nameravate razvijati kariero v panogi, kjer zaposleni že danes primankuje in ki je med ključnimi stebri razvoja Slovenije. Če ste že zaposleni na področju turizma in ste polni idej, kako stvari izboljšati, je to pravi izbor za vas. Nadgradite svojo izobrazbo, prevzemite več odgovornosti in naredite stopničko naprej v karieri. Ob koncu študija boste imeli vsa potrebna znanja za uspešno vodenje in organizacijo gostinskega ali turističnega projekta, posla ali podjetja. Študij traja 2 leti in je prilagojen zaposlenim oziroma tistim z manj časa. Vsa predavanja potekajo preko spleta, enako tudi izpiti, nekajkrat na leto pa se uživo srečamo na praktičnih vajah. Poudarek je torej na praktičnosti in na uporabnosti naučene snovi. Predmetnik je sestavljen tako, da si predmeti smiselno sledijo in jih opravljate enega za drugim. Na ta način se vaše znanje ustrezno utrjuje in nadgrajuje. Vsi študijski programi na GEA College so usklajeni z Bolonjsko deklaracijo in so mednarodno priznani. Ob dokončanju tega študija boste tako s ponosom prejeli strokovni naziv organizator ali organizatorka poslovanja v gostinstvu in turizmu. Po zaključku študija imate možnost nadaljevanja študija na Fakulteti za podjetništvo. Na GEA College verjamemo v podajanje uporabnega znanja preko učenja na praktičnih primerih, zato boste v predavalnicah spoznali priznane goste iz poslovnega sveta. Naši študenti in diplomanti povedo, da so se za študij pri nas odločili predvsem zaradi praktičnega in uporabnega znanja, ki ga v predavalnicah podajajo resnični strokovnjaki iz prakse, ne le teoretiki. Zaradi osebnega pristopa in pristnega odnosa študenti, saj verjamemo v dolgoročne odnose. Zaradi možnosti opravljanja prakse v tujini in podpore kariernega centra. Vsem podjetnim ter kreativnim posameznikom tako nudimo odlično podjetniško podporno okolje za razvoj idej v našem podjetniškem inkubatorju. Vabljeni, da se za bolj podrobne informacije glede vpisnega postopka in načina študija oglasite pri nas, bodi si na informativnih dneh ali na osebnem obisku. Z veseljem si bomo vzeli čas za vas in vam odgovorili na vsa vaša vprašanja. Spoštovane in spoštovani, želimo vam, da bo vaša odločitev za višješolski študij prinesla tisto, kar si želite in da bo študij izpolnil vaša pričakovanja. Želimo si, da izberete študij na GEA College.